poklon Gustavu Šilihu ob njegovi 125. obletnici rojstva. Približno na sredini severnega obrežja, kjer je voda z neprestanim butanjem ogladila skalovje, ga izdolbla in preskrbno izpilila ter mu odvzela vse ostrine nevarne barkam, se je v dolgi vijugasti črti vleklo glavno jezersko pristanišče. Nad njim se je dvigalo v strmem poskoku gradišče zadruge Stojanovičev, imenovano na skalah, močno in lepo sezidano in ogledovalo v temnih valovih svoje bele stene in silne zidove. Tukaj so se shajale narodne skupščine, tukaj je razrivala zemljo stoletna Svarogova lipa, pod katero sta obe zadrugi skupaj darovali skupne darove najvišjemu slovenskemu bogu. Na nasprotni strani jezera so se utaborili Žiličiči. Svoje gradišče so imenovali Podgorje. Bilo je precej manjše in slabše utrjeno kakor skalsko, a imeli so v svoji oskrbi imenitno Velesovo svetišče, ki so ga čuvali in opravljali tudi v poznejših časih, ko so mu bile druge novonastale zadruge mnogo bliže. V nekaj letih so se namreč Stojaniči in Žiličiči močno pomnožili in se naselili okrog in okrog jezera. Od obeh očetovskih zadrug so se zaradi pomankanja prostora in plodne zemlje odcepile nove, se ločile od njih in se zidala nova naselja. Vendar so bila vsa podrejena stališču najstarejše zadruge, gradišču na skalah. In skalski starešina je bil vedno tudi zaleščanski župan.